Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Preden gremo na prvo epizodo četrte sezone, bi vas rada spomnila na našo delavnico in sicer investiranje v delnice. Gre seveda za eno tako malo bolj poglobljeno delavnico o tem, kako kupiti prve naložbe, prve delnice, kako v bistvu oplemenititi svoj portfelj z delnicam. Gre v bistvu nekako za nadgradnjo tiste prve delavnice in sicer investiranje za začetnike, tako da boste spoznali tudi ta svet investiranja v konkretne naložbe oziroma delnice. Se pravi, tukaj bomo pogledali o strategijah samega nakupovanja, katere kazalnike pogledati, je potrebno pogledati pred samim nakupom, potem bomo naredili primerjavo med delnicami slovenskih in pa tujih podjetij, kaj so dividende, kaj moramo vedeti o dividendah, o strategijah izhoda, o tem, kako v bistvu oddati naročilo, se pravi tipi naročil, strategije nakupovanja in reinvestiranja dividend, o stroških borznih posrednikov in seveda na koncu tudi, kako v bistvu smiselno umestiti delnice v bistvu obstoječ portfelj. Delavnica bo kar precej bogata z informacijami, tako da vabljeni. Za vse tiste, ki pa v bistvu nekako vstopate šele v ta svet investiranja, pa v bistvu priporočam delavnico investiranje za začetnike, to pa imate že v bistvu objavljeno na spletni strani money-how.si. Predlagam, da kar gremo takoj v akcijo, četrte sezona, prva epizoda v četrti sezoni. Pogovarjala sem se z ekonomistom dr. Janezom Šušteršičem, ki pogosto brez dlake na jeziku pove to, kar si misli. Leta 2012 je bil minister za finance, predtem je bil tudi prvi mož urada za makroekonomske analize in razvoj. Zdaj je partner in svetovalec v podjetju Reforma in pa seveda tudi profesor na ekonomske politike na Mednarodni fakulteti za družbene in poslovne študije v Celju. V epizodi sva se pogovarjala o aktualnih tematikah vezano na nedavne katastrofalne poplave ter seveda finančnih posledicah, ki bomo čutili tudi v našem žepu. Kaj pomeni obdavčitev bank za varčevalce, za investitorje? Veliko se govori o solidarnosti, na koncu pa bomo to solidarnost tudi plačali. Govori se tudi o obdavčitvi najemnim, obresti, kapitalskih dobičkov, kaj pravzaprav to pomeni, nas bo vlada dvakrat obdavčila, kakšna je torej cena solidarnosti, mantra Golobove vlade je tisti, ki zaslužijo več, naj prispevajo več. Govorila sva tudi o državnem intervencionizmu v številnih segmentih našega gospodarstva. Imamo regulirane cene goriva, potem elektrike, plina, hrane, dopolnilnega zavarovanja. Veliko teh regulacij je bilo v preteklih letih, v kolikšni meri sploh še imamo tržno gospodarstvo, ko vlada regulira pomembne aspekte različnih panog. Stvari niso tako rožnate, kot smo morda mislili še pred nekaj tedni. Slika v našem gospodarstvu je precej drugačna, kar kaže tudi popravek rasti bruto domačega proizvoda. In sicer ta se lani ni povečal za 5,4%, pač pa za 2,5%. Razlika je torej dobri 2 milijardi nižji BDP. Prvi mož fiskalnega sveta Davorin Kračun je o tej tematiki povedal in sicer citiram, imeli smo opravka s precej navideznim uspehom gospodarstva Slovenije. Kaj pravzaprav to pomeni za naše gospodarstvo, za nas državljane, kdaj bomo zdrsnili v recesijo in tukaj Janez Šušteršič zelo lepo odgovarja in sicer z recesijo je tako kot snegom vedno preseneti. Pogovarjala sva se tudi o državljanskih inflacijskih obveznicah, pa o nepremičninskem davku, trgu dela, o zasebnih zavarovanjih, skratka, nabor različnih tematik, pester nabor in prepričana sem, da vam bo zelo zanimiva epizoda oziroma, da vam ne bo dolg čas. Tako da uživajte v poslušanju prve epizode četrte sezone podcasta MoneyHow. Zdaj, omenili ste depozite, kako pa mislite, da bo ta napovedana obdavčitev bilančne vsote bank, ne, kako bo to vplivalo na varčevalce oziroma na depozite? Se lahko pa mu eventualno tudi zgodi, da se bodo bančne storitve podražile? Zdaj, ceniki se načeloma spreminjajo septembra. Je mogoče pri pripravi takega predloga vključena kakšna varovalka?
Zdaj, jaz ne vem točno, kakšen predlog pripravljajo. Te varovalke po mojem niti niso smiselne, ne? Se pravi, da bi zdaj rekel, uvajamo davek, vi pa ne smete podražiti storitev in tako naprej. To je zelo, prvič, zelo močna regulacija, drugič pa težko tudi izvedljiva, ne? Kaj vse boš pareguliral. Ne? Banka bo vedno našla način, da nekaj zaračuna, kar prej ni ali pa bo bolj zaračunala. Morda pa tudi ne, ne? Tukaj sej, če ne živzga, ljudje vsaj to pogledajo, po mojem, kakšni so stroški računov pri različnih bankah. Je pa kar proces, ne, zamenjati banko. To je pa res. Ni niti ne več. No, se da, ne, jaz sem podelal pred enim letom ali dvema, ne. Ampak, ste zamenjal banko. Zdaj, to je zanimiva anekdota, ker je bila A banka vključena v NKBM, jaz sem pa v NKBM preveč vedel in pač nisem hotel biti. In ste zamenjal banko, zaradi tega, ker ste preveč vedel. Zaradi tega, ker res NKBM pa ni banka z zgodovino, tako kot ne NLB, ne, obe banke imate svojo zgodovino in jaz še vedno jim ne zaupam. Ne. Zdaj, ko menite NLB, Blaž Brodnjak, prvi mož NLB-ja, pravi, da banke niso vojni dobičkari, potem tudi je dejal, verjamemo, da se ti dobički trenutno zdijo enormni, ampak jih je treba preračunati v zgodovinsko povprečje. Spomnimo, da smo imeli 7 let negativno obrestne mere, ko nismo ustvarili dobičke. Je pa dejstvo, da so banke ob polletju dobički bank bili 500 milijard evrov. Ja, zdaj, pač, zdaj, vojni dobičkar je en tak srčalni izraz. Vsako podjetje pač izkorišča situacijo pri na trgu, ne? Če je zanj ugodna, bo se dobro posloval, če ni, pač ne bo. Ne? Zato sem pa prej rekel, da če bi to neko obdavčitev dodatno, ne? Na kaj vezal bi jo na dobičke, ne? Ker tako kot pravite, če bo pa potem naslednje leto dobiček manjši, ne? Bo pa tudi tega davka manj. Ne? Bilančna vsota se najbrž ne bo zmanjšala. To je res, ja. Tako da dobiček je tisto pravo merilo, kakoliko podjetje posluje. Mogoče lahko komentirate, kako menite, glede na to, da bo ta ukrep, oziroma se še ni do konca definiran, do tega trenutka naj bi trajal 5 let, kako menite, da bi to lahko vplivalo na izplačilo dividend, ker NLB ima zelo ambiciozno dividendno politiko, na leto izplača okrog 100 milijonov evrov dividend, načrtovali so pa v letih od 22 do 25 izplačilo dividend v višini 500 milijard evrov. A to lahko kako vpliva? Jo, lahko, ker dividende so tisti del, kjer se v bistvu podjetje oziroma lastniki podjetja najlažje prilagodijo. Ne? Sicer pri teh podjetjih, ki so delno v državni lasti, vključno z NLB, je vedno potem pritisk na visoke dividende tudi strani države, ker je to način financiranja proračuna. Ne? Ampak lahko se prilagodijo. To je ena stvar, kjer se lahko prilagodiš. To tudi pri tujih podjetjih smo videli v tej krizi, v prejšnji krizi, da so se dividende zniževali ali pa se prejšnjo leto niso niti izplačali, zato da je denar ostal v podjetju. To se lahko zgodi, ni pa to, se mi zdi nekaj, kar bi nas morali pretirano skrbeti. Že, ampak vlagatelji, delničarji, ne, pa tudi razmišljajo o teh zadevah, recimo zdaj smo tudi videli, ko je bil najavljen ta ukrep, je delnica NLB je kar precej v bistvu upadla, recimo samo včer za 2,5%, to v bistvu na vlagatelje, se pravi poslušalce Maniha, v bistvu kar precej zanima, ker sem tudi zvedla, da številni mali vlagatelji tudi pač, bom rekla temu, kako imajo vstopajo na trg, investirajo preko nekih tujih brokerjev prav v delnico NLB-ja. Ja, ampak, mislim, vprašanje je tudi, zakaj investiraš v neko delnico. Ne? Če investiraš v neko delnico zato, da jo boš čez 2 leti prodal z nekim dobičkom, potem te takšne stvari skrbijo. Ne? Če investiraš bolj dolgoročno, pa kot oblika vrčevanja, mislim, da bojo te dividende še vedno više od obrestnih mer, če bi dal ta denar te isti banki, ne? Namesto, da si kupil delnico. Ampak te cene se da nihajo, ampak hkrati je pa pada cen tudi priložnost za kakšne druge vlagatelje, da pa te delnice kupijo. To je res, ja. Mogoče bi se tukaj dotaknila še, pač pogosto smo zdaj slišali v zadnjih dneh oziroma mesecu, kar nekako mantro Golobove vlade, tisti, ki zaslužijo več, naj prispevajo več. Je to edina pot?
Je, to je običajno načelo davčnih sistemov, ne, ki v osnovi ni problematično. Ne, problematično je vprašanje, koliko več. Ne, problematično je vprašanje, kaj pomeni, da ima nekdo več. Ne. Govorimo samo o plačah, govorimo o premoženju, o čem v bistvu govorimo. Ne. Pa koliko več. Mi imamo nek, pri dohodnini nek davčni sistem, kjer recimo se ti dohodek poveča za dvakrat, recimo v davčno obveznosti ti bo pa za več kot desetkrat. Ne. To je najbolj pretirano. Ne. A veste, tudi če bi vsi plačevali dohodnino po isti stopni, ne, bi še vedno tisti, ki dvakrat več zasluži, plačal dvakrat več dohodnine. Ne. Prav, tudi če bi imeli enotno davčno stopno ali pa eno samo, ne, bi še vedno tisti, ki imajo več, pa zaslužijo več, plačali več. Ne. Tako da ta mantra je logična, je pa, se pa uporablja seveda, ali pa se pa uporabljajo vedno takrat, ko se želi neke davke povišati. Malo se dosti tukaj tudi vpraša, kakšna je cena solidarnosti, a ne? Te solidarnosti, ker konc koncev tisti, ki več zaslužijo, več vplačujejo pokojninski sistem, več vplačujejo za zdravstvo, za zdravstveno blagajno, več. No, seveda, vplačujejo recimo zdravstvo več, upravičeni so pa do enakih storitev kot vsi ostali, pri pokojninah je pa še slabše, ne, vplačujejo več, pa je pokojnina na zgor omejena, se pravi dejansko. Ljudje osebno od tega nič nimajo, da plačujejo več. Ne? Zdaj, solidarnost, če temu tako rečem, ima nekaj meje. Ne? Ker ljudje pač enostavno morajo vedeti, da je to smiselno. Ne? In tle mislim, da se da ta solidarnost je prispevek za poplave, a ne? To, kar je zdaj predlagano. Bojo sicer ljudje na načelni ravni sprejeli, a ne? Ampak ker vse smo tudi videli, da je marsikdo pomagal sam, ne? Ampak hkrati, ker bo pa zdaj to z zakonom, si bojo pa ljudje začeli, tako kot pri vsakem davku, postavljati vprašanje, delali se bojo primerjave, koliko plača ta, koliko plača ta, zakaj jaz plačam to, kdo drugi, ki se mi zdi, da ima več, ne? Ali pa ima res več, pa ne bo plačal toliko več in tudi ta absurd, da bodo plačevali tudi ljudje, ki so poplave prizadele, ker se to menda ne da tehnično urediti, to je čista neumnost. Ne. Vsako stvar se da tehnično urediti, če jo želiš, pa znaš. Ne. Če pa ne znaš, je treba pa direktora Fursa zamenjati. Ne. Za začetek. Ne. Če pa minister ne zna tega naročiti, treba pa ministra zamenjati. To je absurd. Ne. Veste, da zdaj predstavljajte si, ne, da imate neko osebo, ki gre v poplavo, uničila hišo in zdaj mu rečeš, ja, odplačati bomo pa to prevzeli za poplave, a ne, zdaj mu pa ti razloži, da je to zato, ker na Fursu tega ne znajo vrediti. Ne. Mislim, po moje gre ta človek na Furs in mu poplavi klet, ne, ker če ne zna tega speljati, pol ne uvaja takih stvari. Ne. In skratka, s tem, ko nekaj, kar je v osnovni človeški vzgib, ne, da drugemu pomagaš, ozakoniš, se to predstavi iz sfere teh medčloveških odnosov v ekonomske računice. In tukaj bo cel kup nezadovoljstva na koncu. Ne. Poleg tega je pa zelo problematično to, kar pravi, da se bo zdaj to zbiralo kar 5 let. Ne. Ker to bo šlo nek sklad, ne. Skupaj z evropskimi sredstvi, skupaj s proračunskimi sredstvi, skupaj z zadolževanjem. In potem bomo mi vsi 5 let gledali, da denar na tem skladu ostaja, zato ker projekti ne bo pripravljeni, ker ne bo dovoljen, ker se bo postopki zapletali. Ne? In predstavljajte si, da bo čez 3 leta, pa čez 5 let, toliko pa toliko neporabljenega denarja na skladu. Ljudje se bodo spraševali, zakaj smo potem morali plačevati, če ta denar se ne porabi. Ne? In jaz mislim, da se bo to zgodilo, ker imamo kroničen problem te države, da počasi pripravljamo projekte in jih nerodno izpeljujemo, prvič zaradi birokratskih postopkov, drugič pa potem zaradi korupcije. Zdaj ste parkrat omenil BDP, pa me zanima, kakšno je vaše mnenje o tej situaciji z revizijo. BDP lani se namreč ni povečal za 5,4%, kot so kazale februarske ocene, pač pa za 2,5. Razlika torej je za 2 milijardi evrov nižji BDP. Statistični urad pravi, da ni bilo potvarjanja podatkov, pač pa da februarja ni bilo dovolj teh vhodnih podatkov na voljo.
Zdaj, tudi minister za finance in tudi predsednik fiskalnega sveta sta bila v bistvu kar malo presenečena nad vsem skupaj. Kako pa vi gledate na to? Najprej, to je nek običajen postopek statistike, oni vsako leto naredijo to revizijo in je edino prav, da jo, ker dejansko imajo tam potem po leti veliko več podatkov kot na začetku leta, v lanskem letu recimo zaključni računi pridejo, pa še marsikaj, ne. Pa podatki se tudi preverjajo, križajo eni z drugimi in tako naprej. In jaz sem pripričan, da statistika tukaj je obe oceni naredila strokovno, ne, ker pač dovolj dobro poznam, da vem, da pač delajo najboljše kot lahko. Ne. Je pa res, da ta razlika, ta popravek jesenski še nikoli ni bil tako veliko, kot se jaz spomnim. In to je kar šoka, ne, potem. Pa mislim, da vse tiste objave, ki so naredili, se niso dovolj potrudili, da bi razložili, ki točno je prišlo teh odstopanj. Ne? Če bi razložil bolj podrobno, bi verjetno tudi nekako bolj kredibilno bilo to za vse skupaj, kar so rekli. Ne? Se ne bi pojavljali te dvomi. Ne? Pač. In zdaj, a veste, za javne finance pa to pomeni, da kar ne lepo mi je slika drugačna, kot smo mislili. Ne? Dolg v BDP je malo višji, delež primanjkljaja je malo višji. Ne? Verjetno bo gospodarska rast. No, gospodarska rast ne vem, ampak gotovo bo BDP, s katerim lahko računamo, ne, v nominalnem znesku letos, naslednje leto tudi nižji zaradi tega popravka, ne, kar pomeni manj virov, ne, kar potem pomeni, da je treba v bistvu še bolj vrčevati v proračunu, kot je bilo načrtovano, ne, in to je za ministrstvo za finance zelo velik problem. Ne. In edin način, mislim, je glavni, in to je po mojem razlog za te ideje o nekih novih davkih in tako naprej prispevkih, ker je to lažje narediti, mislim, lažje. Lažje je še malo več pobrati, kot malo manj porabiti. Ne? Dokler ljudje te sprejemajo. Vi ste bili v čevljih ministra za finance. Če bi se vam tak scenarij zgodil, kaj pa bi vi naredili? Nam se je zgodil hujši scenarij, ali? Nam se je zgodil scenarij, ko enostavno ni bilo več mogoče financirati proračuna, ne? Ker smo dejansko se znašli v situaciji, ko država ni uspela prodati neke rutinske izdaje obveznice, ne? Ker je bila že označena s takšno stopnjo tveganja, da v bistvu nihče več ni želel na evropskem trgu teh obveznic naše države kupiti. Na tem nismo javno govorili takrat, ne? Ampak in potem, ko to vidiš, je stvar zelo jasna, pač znižati moraš izdatke, kjerkoli se le da, a ne, z nekimi včasih tudi nekoliko hok ukrepi, pa napoprek ukrepi, ampak ko ti pokažeš, da krutiš izdatke in da si jih znižal primanjkljaj, mislim, da takrat za okrog 1,5% BDP v enem letu znižati, a ne. Ko to pokažeš, potem se da postaneš spet kredibilen in si lahko sposojiš denar za tiste potrebe, ki so nujne. Nikoli ni, če pa, ne. Tako to je bila v bistvu še težja situacija, ne, ne, da smo se spraševali, tako kot zdaj, aha, rabimo 5 milijard, ki bomo dobili, ampak mi smo se spraševali, ki bomo sploh dobili denar za tisto, kar je že v proračunu, ne. Pa, a veste, pa za spračila pokojnin, socialnih pomoči, plač na konc konca, ne. Tako da ja, prideš v situacijo, ki enostavno ne gre drugače, pa seveda ima to potem, ker so mi učitelj, seveda ima to, da država vrčuje nek kratkoročen negativen učinek na gospodarsko rast, ampak če ne gre drugače, pa že drugače ne gre. Ne? Ja. Se konc koncev je že naša izvozna partnerica v tehnični ja. Recesiji, evro območje je v tehnični recesiji, tako da v bistvu Slovenija ni tukaj zdaj neka oaza v Evropi, ker bi bilo pa vse poslano z rožcem, tudi mi bomo eventuelno padli v... Mi še nismo, ne? Zdaj zadnji podatki tam govorijo o tam 1,5% rasti še vedno v Sloveniji, ne? To je deloč v kakšne tehnične recesije, je pa res, da je verjetno v veliki meri ta rast spodbojena s tem trošenjem države. Ne? Ker tako zelo posebni nismo, da bi zdaj imeli mi neke super trge, ki jih drugi v evromočju nimajo ali pa ne vem kaj. Ne? Tako da je gotovo ta fiskalna spodbuda odločilni faktor, ne? Da imamo boljše podatke. Ne?
kot drugi, ampak to ne more trajati dolgo več. Kaj pa pomeni to za inflacijo? Imamo povišano inflacijo, lahko ostane zaradi vsega tega tudi še naprej povišana? Inflacija je odvisna od tega, koliko je denarja na razpolago oziroma kolikšno trošenje vse skupaj tudi podjetja, ne, dopušča ta denar, količina denarja, ki jo imamo. Ne, in če se to trošenje zmanjša, ne, potem bo se tudi inflacija padla, pa ne samo trošenje države, tudi ljudje, sem prepričan, se že zelo močno prilagajajo, čemu dajo denar. Mislim, zakaj namenjajo denar. Pač verjetno ga več še namenijo za ogrevanje, pa za prevoz, kot so ga prej, pa manj za kakšne druge stvari. Tam bodo cene najprej padle, ne? A pa bodo tudi kakšne podjetja padala. Ne? Se cene energetike se zdaj umerjajo, ne? Tudi na svetovnih trgih, ne? In da se bo to prineslo k nam, ne? Skozi regulacijo, ampak Če ni denarja, a ne, pa če banke ne bodo kreditirale, obrestne mere so že visoke, ljudje se ne bodo zadolževali to, kot so se prej za neko tekočo potrošnjo. Se pravi, denarja bo manj, ene cene lahko stanejo visoke, če ne more biti drugače, ampak bodo pa druge cene se znižale. Tako da z recesijo inflacija bo to upada. Prej ste že omenil pač ta državni intervencionizem, imeli smo skozi COVID, energetsko krizo, zdaj skozi to naravno katastrofo, pa konec koncev tudi s tem, ko spremljamo cene, košarico cen hrane, tudi to je na nek način neka regulacija. V preteklosti pa smo tudi videli močen poseg na trgu centralnih bank, ki se trudijo v bistvu staviti učinke ekspanzivne denarne politike. V kakšni meri imamo tržno gospodarstvo, če država regulira vse te pomembne aspekte oziroma vse te panoge? Zdaj ga imamo manj, kot smo ga imeli. Ne? Zdaj, nekako je normalno in je se pričakovati, da države v nekih takih obdobjih, ki so turbulentna, pa nestabilna, skušajo tudi neposredno regulirati cene pa trge. Ne počnemo samo mi tega. Ne? Tisto, kar je pri nas mogoče bolj problem, je to, da ves čas neke te mline na veter napadamo. Gospod Golob je tudi po konstituciji malo podoben sad čupansi. Ampak zato, ker recimo, če se spomnimo takrat, ko je bilo ono pomankanje bencina, to je bila prva epizoda takoj po nastopu vlade, so rekli, da trgovci so krivi. Potem so poslali trgovsko inšpekcijo na trgovce z bencinom in ta gotovila, da ni bilo nič narobe. Ne. Potem so zdaj rekli, trgovci so krivi za hrano, ki imajo visoke marže in tako naprej. Se je skazali, da so se jim marže v bistvu znižale. A ne? Zdaj grejo na banke. A ne? Skratka, skozi se borijo z nekom, ki ne bi bil kriv za to, da cene rastejo, pa ima ogromno denarja. Edin sektor, ki ga pustijo pri miru z tega vidika, da mu ne jemljajo denarja, pa da ga ne krivijo za situacijo, v bistvu energetski sektor. Ne? Kar je logično, ker premijo tam prihaja. Tako da to je problema. Ne? Se pravi, da imamo neke ukrepe, logično je tudi po svoje, da imamo neke ad hoc ukrepe v takšni situaciji, ampak vsi so kot predstavljeni kot nek spopad z nekimi zlobneži, za katere se potem izkaže, da v resnici niso tako veliki zlobneži, kot se govorijo. Prej ste tudi omenjal, da ste imeli težave, ko ste bili minister z izdajam obveznic. Slovenska država je ravno te dni izdala prvo obveznico indeksirano na inflacijo v višini 100 milijonov evrov z realnim kuponom 0,825% in zapade leta 2034. Hkrati pa je bila, v bistvu so zahedžali oziroma sklenjena je bila obrestna zamenjava za namenom uravnavanja obrestnega tveganja iz naslova inflacije in sicer po fiksni obrestni meri 3,5%. Zdaj na ministrstvu so rekli, da želijo v bistvu s tem inštrumentom malo razpršiti oziroma povečati raznovrstnost financiranja državnega proračuna. Imeli smo v preteklosti zelene obveznice, navadne obveznice, zdaj imamo inflacijsko obveznico, napovedana pa tudi državljanska obveznica, če lahko temu tako rečem. Ja, gledajte, mislim, da je zakladnica naša dela zelo v redu, zelo profesionalno. Mogoče nekatere države, recimo Avstrija, ima zelo zakladnico izločeno z ministrstva za finance kot posebne inštitucije, zato da oni res lahko strokovno upravljajo z dolgom in da
Vse to, kar ste rekli, je smiselno. Ne? Zdaj, ne. Tisto, kar jaz mogoče pogrešam, je res malo bolj aktivno te državljanske obveznice. O tem se pri nas že veliko krat govorilo. Ne? Mislim, da točno zdaj tole je izjemna prilika. Ne? Če bi ta sklad, oziroma SID banka, bi to morala narediti, če sklad pri njej, izdal obveznice posebej za ta sklad, pa dal na to 3-odstotno obrestno mero, tako kot jo država plačuje ali pa sicer, ne, potem mislim, da bi ljudje z veseljem en del svojih prihrankov z bank tja prenesli in potem, a veste, tudi bi ta problem, da so obresti na bankah nizke, s tem malo rešila. Ne. Videli smo v preteklosti tudi, ko je šla NKBM, takrat, ko so zdaj delnice, ne, da so ljudje navalili v nakupe teh delnic. Ne, pač niso vedeli, kaj je NKBM, ne. Ampak to je njihov problem, če niso vedeli, kaj je bil NKBM takrat. Ne. A veste, na tako banko ne daš denarja, kot je to bilo. Ne. Ampak pač je ta želja v ljudeh, ne, da neko približno varno naložbo, ne, in državne obveznice bi to bile. Ne. In če bi to naredili, ne bi robili nobenega solidarnostnega prispevka, pa nič, ker bi se tam nabrat. Je res, da bi bilo to posojilo, ki ga na koncu treba vrniti, ampak država vedno lahko potem ponudi neke druge obveznice. To, kar sicer počne tudi s tujimi dužniki, a ne, nekateri ljudje bi ta denar želeli nazaj, mogoče bi obveznice še prej prodali na borzi, nekateri bi pa pač prenesel denar v nekaj drugega ali pa nek drug inštrument države, da bi novi ljudje prišli. Ne? Tako da, o tem se velikrat že govorilo, o nekih državljanskih obveznicah, se da morajo biti nominirane, a ne? V mehnih zneskih. A ne? Ker to, kar država sicer izdaja svoje obveznice na našem trgu, to so zelo visoki zneski, ki jih potem banke ali pa institucionalni investitori lahko plačajo. Ne? Ampak o tem se veliko govori in zdaj se mi zdi, da je idealna priložnost za nekaj takšnega. Ne? Veliko bolj kot za uvajati prispevke. Ja, na Hrvaškem, tudi v Severni Makedoniji so izdali to državljansko obveznico, to je bil velik, velik hit, pa Belgija, Španija, ljudje so dobesedno stali pred centralno banko. Ampak Slovenci smo že stali v vrsti, to, kar ste prej omenili na KBM. Ne? Mislim pa, da tukaj je en problem, da je v bistvu poprečen Slovenc finančno neizobražen. A ne? In že takrat, ko so šli kupovati delnico na KBM-ja, so šli zaradi tega, ker je pač, ne vem, minister za finance naredil tako dober PR, recimo temu tako. No? Tudi zdaj v primeru državljanskih obveznic je dosti podobna zadeva bila na Hrvaškem in tudi druge. Ne? Dobro, se inštrumenti se malo razlikujejo, na obveznice vse ima bolj varna kot pa recimo delnica, ampak vse se mi zdi, da ljudje mogoče samega koncepta razpršitve tudi ne razumejo, ne? Zdaj staviti vse na enega konja tudi ni smiselno, ne? In pametno. Ja, no, ampak mislim, ta koncept razpršitve vsem pomeni, da imaš večino denarja v nečem, kar je varno, ne? In bančne vloge so varne, vse do 100 tisoč evrov. Ne? Tako da jaz to razumem, da je večina denarja mogoče v bankah, ne? Je pa res, da se da, točno to, kar ste rekli, to razumevanje, kaj nek inštrument pomeni, ker delnica banke, tudi če je državna ena stvar, lahko gre gor, lahko gre dol, država ti nič, ali pa banka država ti nič ne zagotavlja glede tega, ne? Med tem, ko državna obveznica je pa nekaj drugega, ne? Država pa verjetno naša vendar, da ne bo bankrotirala na ta način, da ne bi mogla teh obveznosti poravnavati, tistih obresti pa potem izplačila. Ja, načeloma, jaz mislim, da to pa še znamo finančno pravo državo, ne. Ne, to definitivno, ja. Ampak pomeva pa na drugi strani samo v bistvu postopek nakupa te obveznice, na procedura nakupa, kje kupati, kako kupati, kje odpreti trgovalni račun, kakšni so stroški, pogosto so stroški potem tudi zanemarjeni. Ne? In tudi vse to ja. Tako da, tle le imava kar veliko stvari. Je pa še ena zadeva, ki mi je bila zelo zanimiva, to se je pred nekaj, mislim, da tednom govorilo, ko se je razmišljalo, kako v bistvu tukaj denar dobiti, je bila tudi ideja o solidarnostnem davku, se pravi, da bi bile obdavčene najemnine, dividende, kapitalske dobičke, obresti in tako dalje. Kaj vi mislite o tej ideji dodatnega obdavčevanja dohodkov, ki v bistvu izvirajo iz nekega varčevanja ali pa naložb? Ne se kako je, ne, pač, ne, mi smo vedeli že zdavne, a ne,
pod ministrom Bajukom, če se ne motim, ali sistem, ki ga nekatere evropske države poznajo, da so pač ti dohodki iz kapitala, če tako rečem, da pa iz premoženja obdavčeni dokončno, a ne takrat, ko so obdavčeni. To prvič bistveno poenostavi obdavčevanje, drugič pa je prav ta kapital tista stvar, ki se najhitreje, ki najbolj občutljiva na davke, a ne se prav neko transparentno stopno, a ne, se je to želel dosegati. Zdaj, kar se tiče prispevkov, je pa tako, a ne, mene predvsem moti, da so še vedno tle stopnje različne, recimo na zanimljine ena stopna, za dividende je druga stopna, a ne pri obrestih, moš biti 1000 evrov, da sploh kaj plačaš obresti, ne, vloge, ne, to je ogromno, ne, eno odstotni stopni obresti se lahko sračunate, koliko to denarja, ne. To bi moralo poenotiti, ne. Zdaj, uvajati prispevke na to je pa, se mi zdi problematično, zato ker je to vendarle dohodek iz nečesa, kar je že bilo obdavčeno, ne. Se pravi, ti, če kupuješ delnice, jih kupuješ iz svojega neto dohodka, ne. Pa potem dobiš dividende, če ne vem, imaš vlogo v banki, pa dobiš obresti, je to tudi bilo iz tvojega neto dohodka, ne, se pravi, da si davek že plačal, preden je tvoj denar ostal na banki, a ne, ali pa preden si kupil, ne, državno obveznico, preden si dobil neko dividendo, ne, to se pravi, je to na nek način dvojno obdavčevanje potem tega istega dohodka, od katerega si že enkrat plačal prispevke. Zdaj, na nek način kaznujemo s tem ljudi, ne, ali pa odvračamo ljudi od tega, da bi svoj denar nekam naložili in skušali s tem, kar jim ostane kot prihrankov, gospodariti. A veste, mor se dobro rekel, ja, ne, pa država mi sporoča, da ne ta denar raje porabim, ne, ne gre naj na počitnice, kot da vrčujem. Ne. In lejte, ne, v državi, kot jo imamo, to niti ni toliko zelo problematično, ker če vaš svoj denar zapraviš, bo država poskrbela zate in to ne slibo. Bo res država poskrbela zate na stara leta, se vidimo, kakšne so pokojnine, pa za zdravstvo, no, kolik stane 10 000 evrov in več. Vem, ampak kdo mi ga bo plačal? Ja, vem, sem, to je mentaliteta, se vidim pri nas, ne, da pač, no, ne, zato pa, a ne, veliko preveč razmišljamo o tem, ne, država mora povišati penzije, država mora vse zdravstvene storitve plačati in tako naprej. Plačevali davkov ne bi, a ne, vrčevali sami ne bi, to se ne izide, a ne. Ampak je točno to, a ne, to mora dati država, ne, to je ta mentaliteta. Ja, to je ta mentaliteta. Ampak se mi zdi, da se z mlajšo generacijo to malo spreminja. Zdaj, ko se pa z mladimi pogovarjam, nekako pokojnina je sicer za njih zelo oddaljen cilj, ampak nekako ne računajo tukaj prav preveč na to državno pokojnino, ki, a ne? Ja, sem to pomeni, da moš imeti vsaj enem obdobju življenja dovolj visoke dohodke, da lahko privrčuješ, a ne? Se kaj pa nam konc koncev preostane glede na demografijo, ki je zelo, zelo neugodna. Ja. Slovenija se stara, Evropa se stara. Ne, neš drugega ne preostane, a ne? Ker sej vsi pokojninski sistemi, ki so bile reforme, so šle v to smer, ne, da ljudje več sami vrčujejo, pa se to potem davčno spodbuja ali pa z nekimi doplačili države. Smiselno, dolgoročno bo ta državni sistem zagotavljal mogoče neko minimalno penzijo. Ne. Sam pri nas je šlo premalo v to smer. Ne. Mislim, mi smo sicer vsako reformo pokojninske zakonodaje omogočali neko zasebno individualno vrčevanje ali pa kolektivno v nekih pokojninskih skladih, a ne? Ampak se to premalo spodbuja, premalo se tem govori, tudi mogoče še malo preveč regulirano. A ne? Tako da, in ljudje še vedno pričakujejo glavno penzijo države. A ne? Je pa to predvsem, kot se reka, za mlajšo generacijo, ne? Ker če začneš vrčevati v nekem skladu 10 let pred penzijo, prav veliko se ne bo nabralo. Vse so tudi druge oblike, rentna, zavarovanja, življenjske in tako naprej. Ne? Ker jih pa tudi treba dobro preštudirati, če ne te to zelo udar po žepu. Ja, zato ker pri teh državnih, mislim, teh pokojninskih skladih, ki imajo državno to potrditev, ne, je vsaj zajamčena donosnost. Ni pa kot prvi zajamčeni penzije.
Dobro, če sklad propade, lahko prineseš drugam. Zajamčeni donosi trenutno so izredno, izredno nizki, ja, tako da v bistvu s tem ustvarjamo v bistvu izgubo in to konkretno. Ja, vem, ja. A mogoče se lahko... Nekaj let je bilo zelo dobro, ja, ampak ja, povejte. Ja, imamo ups in downs. Ja, ja, vse je logično. A mogoče bi sam še to vas vprašala, zdaj, ko govorimo o premoženju, o nepremičninah. Aha. Zdaj, nepremičninski davek, to se že zelo dolg časa vleče. Mislim, da več kot 20 let, če nobeni vladi to ni uspelo sprejeti ta davek. Golob je pa tudi v bistvu relativno hitro obupal na to idejo in je povedal, da v prvem mandatu tega, da nepremičnine ne bodo obdavčili. Mogoče pa tudi zdaj zaradi poplav ta davek niti ne bi bil prav preveč na mesto, glede na to, da je pol Slovenije bila pod vodo. Ne? Problem nepremičninskega davka je prvič, da se obnašamo, kot da ga nimamo. Mi imamo cel kup obdavčitev nepremičnine. Ne? Imamo NUSZ, ki ni razumljiva kot neke vrste obdavčitev nepremičnine. Imamo davek od prometa z nepremičnine. Imamo tisti davek od dohodkov občanov, kjer se plačuje davek na druge nepremičnine, ki jih nekdo ima. Ali na nepremičnine, v katerih ne živijo družinski člani. Ne? Imamo še druge dajatve, ne? Tudi na občinski ravni, ki jih občine lahko predpišejo, pa v glavnem ne. Ampak pa za spremembo namembnosti zemljišča imamo tudi neke dajatve. Ne? Tako da mi imamo cel kup nepremičninskih davkov. Ne? Govoriti o tem, da niso obdavčene nepremičnine, je nesmisel. Potem je pa seveda nihče v resnici razen mogoče bil en predlog zakona, enkrat, ki pada na stano se bo zakon, ki pada na stano se bišče. Ampak nihče v bistvu še ni prišlo dle od tega, da zna povedati, da premoženje ali pa nepremičnine, kot rečejo, premalo obdavčeno, da mora biti progresivno, da mora biti pravično in tako naprej. Ampak zelo neke operativne, konkretne ideje pa nihče ne v teh 20-ih letih predstavil vse ne takšne, ki je bila smiselna. Ne. Jaz tudi sam imam z obdavčenjem nepremičnin ta isti problem, kot sem prej rekel, ne, da s tem obdavčuješ varčevanje iz dohodka, ki je že bil obdavčen, ne, ali pa nalaganje uporabo dohodka. Ne, zakaj? Če vlagam svoje prihranke ali pa se zadolžim za to, da zgradim družinsko hišo, ne, bo to obdavčeno, če pa ne vem, kupam za družino Mercedesa, pa ne bo, ne. Polje bož, da se z Mercedesi vozimo, pa živimo v mehnih stanovanjih. Ne? Tako da, in jaz mislim, da če bi šli urejati ta sistem, ki ga imamo, ne? In ga spremljati nekaj drugega, bi glavno vodilo moralo biti nekomu lahko poberemo, pa koliko več lahko poberemo, ampak bi glavno vodilo moralo biti, kaj želimo s tem davkom doseči. Ne? A želimo, ne vem, da bodo prazne nepremičnine, da pa neuporabljene, a ne šle v oddajo, želimo oddajanje spodbujati. Ne? To recimo bi bil en uredni cilj. A ne? A želimo spodbujati, da ljudje za majhen denar prodajo stare hiše, ki bodo plačali davke. Kaj želimo, ne? Kaj se bo spremenilo v naši ljudi, kaj želimo s tem doseči kot nek davek, ki vpliva na obnašanje ljudi, podjetij, investitorjev in tako naprej. Ne? Ampak do zdaj vedno se na ta dal gleda samo kot na nek dodaten vir. Ne? Mogoče bi tukaj sam še komentirala dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Ne? Zdaj pač se obeta ukinitev tega zavarovanja. Moj kolega sodelavc je zelo jezen zaradi tega, ker je pač ta dopolnilno zavarovanje bilo doslej prostovoljno, zdaj bo pa to obvezno in to njemu ni všeč. Ne? Kako gledate recimo na to, da zdaj bo to nekaj obveznega spet? Mislim, to je po svoje rato absurden sistem, ker je bilo prostovoljno, bilo pa de facto obvezno. Ne? Se pravi, zneski, ki bi jih lahko plačeval, če ne bi imel tega zavarovanja, so pri kakšne kod resnejši potrebi po zdravnikih, pa po zdravstveni skrbi ogromni. Ne? Druga stvar, ki je da se postal je obvezen, ne? De facto, ne? Prav, če si pameten bil, si ga imel. A ne?
In druga absurdnost tega sistema je bila, da tiste zavarovalnice, ki so nudile to zavarovanje, niso imeli nobenega vpliva pravzaprav na finančno, ne, poslovanje. One so cene zdravstvenih storitev določa zavod, ne, za zdravstveno zavarovanje. Odstotek, ki ga mora dopolnilno doplačati, določa zakon ali pa pravila zdravstvenega zavarovanja, njih pri tem ni zraven, ne. Obseg storitev tudi določa, ne, to, kar se je zgodilo v zadnjih letih, ne, se je upravičeno, ne, pri koroni, že med korono se je obseg enih zdravstvenih storitev povišal, zdaj s temi ukrepi vlade pa sploh, oziroma kot tudi zavod, zato ker je bila gospodarstva rast, zbral več denarja od plač, je to seveda dalo za plačilo dodatnih storitev, ampak to pomenilo za te zavarovalnice, da se morajo tudi one to več doplačati, ne. In njim pol ne ostane druga, kot da premije povišajo, ne. In absurdnost tega je, da zdaj, ko so pa rekli, da bojo pa ljudje plačevali toliko zavodu, kot so prej zavarovalnice, bi zavod tako rekel, ampak gledajte, to ni dovolj, ne. Zbral zavod je v bistvu priznal, da ja, te premije bi se morali zvišati, ne. In zdaj bo seveda, kaj se bo zgodilo, ne? Ne, zavod bo čez leto, dve, tri spet začel omejevati obseg storitev, ki jih plačuje, ali pa bo rekel, aha, bo vedel participacijo, ne? Ker zdaj ideja je, da zdaj seveda zavod plačuje vse, kar je dopolnilno do zdaj, ampak plačevalo, ampak zavod bo rekel, da eni stvari ne moramo jim plačati in potem bomo dobili participacijo, ko bomo začeli žepa plačevati, ne? In potem bomo dobili zasebno zavarovanje za to participacijo. Potem čez 5 let bomo v isti situaciji, kjer smo bili, vmes je bil pa nek ideološki eksperiment. Ne. Pa populističen, ne, veste, ker ste rekli to, kar ste rekli. Jaz pa, ko se z ljudem pogovarjam, mi rečejo, ja, prav je, da se to ukine, ker zavarovalnic ne maramo, one samo kot fajo pa kradejo. Tako da, ne, to so lahko, ja, veste, banke, zavarovalnice, lastniki nepremičnin, lastniki podjetij so lahko tarče za politiko te države. Ne. Sam njih pa zadost, da bi lahko tega vsi živeli, pa imeli visoke penzije, pa mislim, tudi če jih razlastimo. Ne. Se vemo, kako je bilo, ne, leta 45 so razlastili vse, ko so kaj imeli, pa se hitro to bi zapravili. Dobro, to je res ekstrem, ne, ampak to mi je ful fascinantno, ko ste rekel, da se obeta neka partipica. No, ne, da se obeta, ampak logično bojo stvari do tega pripeljale, a ne? Ne, to mi je tudi zanimivo, ko ste rekel, da je to v bistvu prostor za razvoj nekih zasebnih zavarovanj, ker konc koncev že danes, ko večina ljudi opravi vsaj nekaj storitev na leto pri zasebniku, ne, ker zasebniki pa v bistvu kar računajo bistveno več, kot pa je recimo cena potem v javnem sektorju. Ne. Tako da mogoče niti ni slaba ideja, da se razvijajo dobra zasebna zavarovanja, ker v bistvu bi pokrili nekako vse te storitve, ki jih sicer moramo opraviti pri zasebnikih. Jeden zasebnik zaračuna za tisto, za kar ima koncesijo, ravno toliko kot zaračuna javni zavod. Zaračuna zavodo za zdravstveno zavarovanje, ne. Tam, kjer je pa zasebno, pa če naredim storitev, ti jo plačaš, tam so pa sedaj, je pa prosti trg za te cene, a ne. Je pa vprašanje, a ne, a veste, sej smo imeli tudi primer v UKC-u, a ne, da oni tudi sedaj delajo storitve za trg, recimo za Makedonce, pa je znajo pošteno se računati. Tako da problem je, da mi s tem, ko ukinjamo dopolnilno zavarovanje, a ne, in če imamo ta denar v nek sistem, ki je finančno izjemno slabo upravljen. Ker ni osnov, a veste, kako se upravlja nek sistem, ki obrne 4-5 milijard na leto. Ne. Recimo, da bo to neko veliko podjetje. Popolnoma drugače bi bilo upravljen. Nobenega letnega plana ne bi delal na ravni, koliko storitev bo upravljala, kakšna izpostava, pa tako naprej. Postavili bi stroškovna merila, postavili bi kontrole, a ne. In reagirali na to, ne? Tako bi videli, da nekje finančno slabo poslujejo nekam. Neki podružnice, da ne rečem profitni center tega podjetja. Postavili bi tudi jasne rezultate, ne? Kaj so cilji, kaj treba zagotoviti s tem denarjem. In tega ni, ne? In dokler tega ni, je vsako dodajanje denarja v ta sistem državni, zdravstveni, v bistvu zguba.
Zato bi mogoče se moral razviti usporedno zasebni sektor, malo bolj težave so bile z bolnišnico zasebno, so se prav na vseh nivojih so se razburjali glede tega. Ja, to se dogaja zadnjih 20 let, ne, da se ta zasebni sektor sporedno kar dobro razvijal. Moram že veliko krat tudi z izčrpavanjem javnega. Ne. To vsi vemo, teh primerov je bilo veliko, ne, ki so tudi nekateri neetični bili. Ne. Ampak zato je tudi to prišlo na slab glas. Ne. Veste, če greš do polnega zdravnika v javni sektor in te pošle popolnega vse po zasebno ordinacijo, ker je veliko ljudi doživel, bi se ti zdi čudno, a ne? Mislim, veste, ne? Tako da je gotovo ta zasebni sektor v zdravstvu tudi na slabem glasu, ne? In zato je pa možno tudi take ukrepe sprejemati kot jih, a ne? Zdaj, rabil bi v bistvu povedati, a ne? Najprej, da koncesionar, tudi če je kot zasebnik deluje, je javni sistem. Ne? Zdaj, kar je pa na trgu. Ne? To pa lahko vsak dela in razumeti te zadeve, tudi čist računovodsko. Vse konc koncu imamo tudi primer v izobraževalnih inštitucijah, ker profesori predavajo v šoli, potem pa popoldne prodajo oziroma monetizirajo svoje znanje. Pač na prostem trgu imajo svoje podjetja, tako da imamo v več teh sektorjih. Absolutno, ne, vseh, mislim, v javnih sektorjih, kjer ljudje nekaj znajo, kar se da na trgu prodajati, se to zgodi, tudi raziskovalni sektor. Zato, ker so tudi te sistemi plačevanja neprilagodljivi. Ne? A veste. Zanima me privatizacija. Zdaj, v Romuniji so imeli pred nekaj meseci in zelo zanimiv primer prve javne ponudbe neke hidroelektrarne. In tukaj se seveda pojavlja vprašanje, kako lahko v bistvu Slovenija nekak na podoben način v bistvu plasira podjetja ali pa del podjetij uvrsti na borzo. Kako vi gledate na to? Najprej bi rekel, da v bistvu je bilo veliko privatizacije pri nas narejene, ampak narejene je bilo, bom rekel, en del načrtovano, a ne, takrat v času finančne krize, ko so bile tudi zahteve, ne, rekel, tudi Evropska komisija, pa tudi pričakovanja finančnih trgov, da se bo nekatere stvari privatizira. Adria, letališče, pa marsikaj je bilo v tem paketu. Potem je prišlo do izrinjene lastništva države preko DUTB-ja, ker je v bistvu DUTB, zato da je poplačal te nasedle terjatve, pač on je dobil delež v podjetjih in potem ta podjetja prodajal prek trga, ne? In tukaj država skupila tist delež, ki ga je imela v teh podjetjih pred finančno krizo. Tako kar nekaj privatizacije je bilo narejeno. Res je tudi to, da tista ideja SDH-ja, ne, ko smo se mi pogovarjali o tem, kako narediti SDH, je v bistvu res ideja, da pa inspiracija bila tudi malo iz Romunije. Ne. Se pravi, da se naredi tak ta prav, oni so to naredili, pa še mrzdov sovereign fund, ne, kar pomeni, da je on lastnik premoženja in z njim upravlja in da njegova naloga ni, da upravlja podjetje, ampak mislim se, da dokar je lastnik, pa če je večinski lastnik, se da jih, ampak predvsem, da vedno išče maksimalno vrednost premoženja. Zdaj pa vseeno, a to najde v ameriških obveznicah, v multinacionalkah, na nemški borzi, ali pač v nekih slovenskih podjetjih. Ne? Imamo pa, ne, in to seveda ni bilo. Ne, to ni šlo skozi. Ne? Imamo ves čas ta problem, da enostavno teh dveh stvari ne znamo ločiti. Ne? Katera so podjetja, za katera je smiselno, da je država vodi in upravlja, ima tam se s temi podjetji potem dosega neke strateške cilje. Ne? In zraven pač neko premoženje države, ki ga država obrača in z njim ustvarja nek dohodek za proračun. Ne? Tega ne znamo razumeti, ne? Vedno to mešamo in ker podjetje v državni lasti bi morali ustvariti zgubo, po mojem. Ne? A pa nulo. Ne? Podjetje v državni lasti je v državni lasti zato, ker skrbi za nek strateški interes države oziroma za neko storitev, ki je v interesu
države, da se zagotavlja ljudem, ne? Ni tam zato, da bo stvaril profit. Ne? Ker če lahko stvaril profit, potem ni treba, da je država. Tako da te cilji, ne, donosnosti državnih podjetij so po moje zgrešeni. Ne? Veste, ne? Poleg tega veliko teh podjetij ima prevladujoč položaj na trgu, ne? Pa dostop do tega, da vpliva na regulacijo in predpise. Tako da tukaj bilo treba čisto drugače razmišljati, ne, kot se razmišlja. Kar se pa tiče uvrščanja na borzo, jaz ne vem, kaj se da z ljubljansko borzo resnici narediti. Ne. Ker mislim, da veliko državnih podjetij je že tudi na borzi, Telekom je še enkrat na borzo, na LB, na KBM, še v času, ko so bili državni ali pa poldržavni, Petrol je tudi na borzi. Ne. Tukaj ni več velika, ne. Slovenija je pač majhna ekonomija. Ne. Velik slovenskih podjetij ne bo na borzi. Ne. Ker ostalo so pa manjše podjetja, ki imajo pač neko strukturo lastnikov, ki upravljajo ta podjetja. Ne. Ali se, če ste vi aktivni lastnik, ne. Podjetja, potem no, okay, lahko date 30% na borzo, ne. Pa vam je vse en, kdo to kupuje, ker v bistvu ne more vplivati na vaše odločitve kot lastnika. Ne. Ampak več ali manj so to tako, zaprti sistemi, ne. Pa se potem lastniški deleži prodajajo. Tako da mislim, da tako, kakšne velike prihodnosti jaz ne vidim za ljubljansko borzo, da bi zelo veliko več slovenskih podjetij lahko tam kotira. Se je bila pripravljena strategija razvoja trga kapitala, tako da bomo videli, kaj bo iz tega naredili. Je pa res, da se je nekaj meseci nazaj zgodil delisting oziroma umik z borze Datalab, se je umaknil slovenske borze, tako da razlog za umik, menda da tudi med drugim so bili stroški in pač vse skupaj. Ja. Ni bila neka prijetna izkušnja, no, tako kot sem jaz razumela. Logično, mehna borza, veste, so pa stroški višji, ne? Mislim, a veste, poslopje mora imeti tako lepo, kot vse druge borze na svetu, pa, ne, pa tudi storitve morajo upravljati, pa skrbeti, ne, pa informacijske sisteme imeti. Tako da so pa fiksni stroški večji, ne? Pač, ki je treba pokriti s temi stroški, ne? A se lahko mogoče še za konec dotakneva malo trga dela? Na začetku ste omenili, da imamo rekordno nizko brezposelnost, po drugi strani imamo rekordno, mislim, kar visoko obremenitev dela, plače. Slovenija zaradi tega pač je v nekako konkurenčno podrejenem položaju glede na države, s katerimi se merimo. Ja, gotovo. Ne? Sploh, mislim, da vedno huje to se mi zdi, no? Zaradi tega, ker včasih smo rekli, da to velja predvsem, da nastane problem predvsem takrat, ko želiš neke tuje inženirje zaposliti, ali pa neke dobre kadre obdržati, da ne boš šli tuji na dan, se pa v bistvu vsak, ki konča šolo, ne, kjerkoli, ne, že razmišlja, bi šel nekam v Evropo iskati službo, bi jaz kot pri nas in potem si začne računati, ja, tam na tako plačo. Stroški niso, mislim, stroški so bistveno višji kot Sloveniji v kakšnih metropolah, ne, evropskih, ne, ampak če pa ni tvoja želja, da boš živel v glavnem mestu ali po velem mestu, pa verjetno lahko s podobnimi stroški, sploh če si mlad, ne, prideš skozi kot pri nas, ne. Zaslužiš pa najbolj več, obdavčen si najbolj manj, ne, si to si videl pri teh delavcih, ki so v Avstriji, se vozijo vsak dan, ne. Zakaj oni pri nas zaplačujejo dohodnino? Zato, ker je njihov dohodek tam manj obdavčen, kot bi bil pri nas, ne. In tako da tukaj smo nekonkurenčni, prav gotovo, ne. Ampak tudi do svojih ljudi nekonkurenčni in jih spodbujamo, da odidejo. Jaz vidim, da včasih so ljudje šli za pol leta nekaj ven delati ali pa na kakšno študijsko izobraževanje, pa so šli, ne. Danes pa vsak prej vprašati, ja, kako se pa lahko za pol leta pol izpišem iz našega davčnega sistema. Ne. In to veliko pove, ne. Zdaj, osnovni problem pa bomo v tem, da pač mi moramo imeti visoke davke na plače, zato pa so plače nizke. Avstrijci lahko isto plačo obdavčijo manj, kot jo mi, ne? Zato, ker je to pri njih veliko ljudi dobiva tako plačo, ne? Pa nas jo pa ne. Razumete, stroški države so pa bi pa zdravstvo tako kot Avstrijci, ceste tako kot Avstrijci, vse bi imeli tako kot Avstrijci, ne?
In osnovni problem je to, ne? Treba bo več zaslužiti, da bojo plače više. Ja, zdaj trenutno se dogaja na trgu ravno zaradi tega, ker ni veliko delavcev, ne, mesarsko klanje. Absolutno, in se ponuja dobesedno plače, take, ki so na dolgi rok neuzdržne. Jaz vedno pravam, plače fiksni strošek podjetja, ne, to pač je treba plačevati, ja, ne, vsak mesec. Ne. In zdaj, če plače takole, s tako hitrostjo rastejo, če, a ne, zna biti to potem problem, ko bomo zapadli v neko recesijo. Zdaj beremo iz Banke Slovenije, ravno danes objavila, da se gospodarstvo ohlaja, da so že te kazalniki kažejo na ohlajanje, tako da. Zdaj, podobna situacija je bila takoj po stopu v EU Slovenija, ne? Takrat je tudi bila zelo visoka gospodarska rast, ne še evro, ampak ta sprostitev trga, ok, fiksacija tečaja, potem evro. Ogromen investicijski bum, takrat je bilo podobno, ne? Ljudje so se, mislim, podjetja so se tepla za delavce, ne? In ljudje, ki so kaj znali, so lahko kar dobro plačo si izgovorila. Ne? Zdaj, v tej situaciji, ki je zdaj pri nas, je vse malo pomaga inflacija, ne? Podjetjem. Ampak to se bo končalo, ta inflacija se bo končala, ne? Z recesijo in ne, če se bojo plače znižale, to se ponovat ne, se pa lahko začne odpuščenje. Je pa to, mislim, se premalo pogovarjamo v EU-ju nasploh o tem, ne, da eden ključnih strukturnih problemov postaje delovna sila. Ne to, kakšna je, ne, mi smo se dolgo pogovarjali o tem, kakšno izobrazbo rabijo ljudje, kakšne veščine, gor dola, ne. Ampak v bistvu je zdaj problem to, da ljudi fizično ni, ne. V zdravstvu jih ni dovolj, ne samo pri nas, marsikateri evropski države imajo premalo zdravstvenih delavcev, v šolstvu, ne, se pravi v javnih storitvah ni zadost, potem pa podjetja, ne, je pa to, kar pravite, ne dobijo delavcev, ne, ker jih enostavno ni. Gostinski lokali so bili marsikateri zaprti, recimo pri nas, in sto, mogoče je tako zelo pomembna gospodarska panoga, ampak še študentov niso dobili. Ne. A veste, in je, ne, je šel verjetno nekam drgam v EU na počitniško delo. Ja. Ja. Kakšni poklici tudi mogoče niso več toliko seksi, kot so bili, ne? Ali pa zdaj morate vedeti, prihaja mlajša generacija, milenici, zelenici, ker so navade delovne popolnoma drugačne, kot recimo nas malo starejši, a ne? Ja, no, zdaj pa še malo starejših, ne, ampak ne, ampak tukaj recimo zanj sem poslušal eno zanimivo zgodbo, ne, kanadski primer, ne, oni so v državni upravi, zamej so prav akcijo, da imamo te milenice mlade zaposliti v državni upravi, čez pol leta so jim si všli, a ne, in pa so se šli z njimi pogovarjati, kaj je problem, ne, zdaj imate plačo, vse v redu, oni so rekli, da jaz ne moram priti vsak dan v službo, pa da mi potem nek tečen šef vsak dan razloži, tole pa tole moš delati, pa jaz niti ne vem zakaj in tako naprej, a ne. In potem so naredili v bistvu nek task force iz teh ljudi, ki so rekli, da imamo vas tam, a ne, bili so IT-ovci, verjetno še marske. Ko bo nek projekt, ki ga bomo rabili, da ga speljete, tja vas bomo angažirali. Imate projekt, speljete, naredite in tako naprej. In pa to fajn funkcionirala, ne. Se pravi, imamo celo to razmišljanje spremeniti. Tis, kar je prvo moramo spremeniti razmišljanje, to, ko ste rekli, o poklicih in izobraževanju za poklice. Ne. Ker to danes, mislim, rejte, so poklici, ki zahtevajo zelo velik specialnih znanj, a ne? Recimo, ne, s pilotom, ki ni naredil take v take šole, najboljš ne bi letel, a ne? Pa, verjetno. Ne, pa k zdravniku tudi ne bi šel, če nima medicinske fakultete, pa še specializacije, pa tako naprej. Razen, če greš rajk zdravilico, ampak to pa tvoja odločitev, a ne? Zrani pa cel kup znanj, cel kup poklicov, ki se jih naučiš v mesecu dveh, kot delaš stvari. In v bistvu se od podjetij pričakuje, da bojo danes zaposlovalce pričakuje, da bojo ta del izobraževanja opravili. In ljudje se za nekaj izobrazijo danes, mogoče niti se ne izobrazijo do fakultetne ravni, ker se jim ni treba, ne, začnejo nekaj delati. Potem se pa sproti v življenju naučijo, kar rabijo, glede na karierne priložnosti, ki se jim ponudijo, ali pa glede na pač svoje preference, ki se spreminjajo. Ne? Mi pa še vedno imamo v glavah, se mi zdi to predstavo, veste, da nekje se zaposliš, ko končaš faks in potem se tam v službi do konca življenja. Ne? A veste,
Mislim, da to ni več, da bila ne, več za mlajšo generacijo. Oni se mogoče ne sekirajo toliko, tako kot ste rekli, glede sociale, glede penzije, ok, imajo pomoč staršev, o penziji ne razmišljajo, o zdravstvu ne razmišljajo, predvsem, ker so ravno zdravi, ne. Pač, ne, moš biti toliko zavran, da greš lahko zobarjo, ne. Kar je malo kratkovidno, ampak po drugi strani pa to pomeni, da to, da oni upravljajo neka projektna dela, priložnostna dela, da jih je veliko SP-jev ali pa podjetnikov, mislim, da večina teh mladih to ne dojema kot problem, da je to v bistvu izbira. Imamo pa politiko, ki vse to vidi kot prekarnost, pa bi to kinjala, pa obremenjevala s dodatnimi davki in tako naprej. Skratka, ta generacija, pa ne, da jih tako dobro poznamo, mislim, da čist drugače razmišlja o svetu in o svoji karieri, kot so nas učili, pa kot smo mi. Tem je treba pol tudi te sisteme na trgu dela, pa socialne, pa tako naprej prilagoditi. Ampak pri nas še zmer razmišljamo v obratni smeri. Ne? Njih je treba pripeljati v dobre, stabilne, stalne službe, ker bo plačevali davke od plače in redno delovno razmerje in tako naprej. Ampak kaj pa če oni tega naučijo? Če bi oni to, razumeli kot izgubo svoje življenje, da bi morali vsak dan biti v službi, pa tam 8 ur delati. Ja, jaz mislim, da to za nekatere predstavlja resen izziv, 8 ur biti v službi na delovnem mestu. Mogoče je krivec za to tudi korona, ker smo se malo navadili biti doma in smo videli, da tudi od doma lahko delamo, zato se tudi zdaj nekako razmišlja o 4-dnevnem tedenskem delovniku, tako da tudi ta je ena, pa imamo Easy Monday, pa ne vem kakšen Friday, a veste, te variante, tega imamo ful zdaj. A lahko mogoče, zdaj ste večkrat sva se pogovarjali zdaj o recesiji, kdaj pa bo prišla ta famozna recesija, dolgo napovedovana že, kdaj vi pričakujete, da bo udarila v Sloveniji recimo? Prej kot bi si mislil. Nas bo presenetila. Ne, mislim, jaz ne vem, kdaj, ampak recesija je tako, kaj sneka, ne, vedno te preseneta, ne. Cestne službe vedno snek preseneti in ekonomiste in spoh pa vlade, pa recesija vedno preseneta, ne. Vse pri prejšnji tisti veki leta 8, ne, je bilo isto, ne. Veste, recimo, če si bral poročila IMF ali pa kogarkoli, ne, teh mednarodnih analiz, vsi so govorili, lejte, tole, kar se dogaja, ne more zdržati. Pa so rekli, so balončki tam, gor, dol, ne. Zdaj, kdaj bo to počel? Je pa kot globok bo zadeva potem padla, je pa v bistvu nemogoče točno napovedati, ne. Tudi zato, ker ne veš, ukrepi so še kaj na trgu zgodili, lahko še dolg traja, ne. Neko padanje v recesijo lahko se pa zgodi zelo hitro, ne. Rabiš 2-3 dogodke, ne. Mi smo kar nekaj teh nenavadnih dogodkov v zadnjih 2-3 letih, vojna, ne, potem korona, zdaj te nore poplave in tako dalje, tudi te obrestne mere evropskih centralnih bank oziroma sama monetarna politika je bila v zadnjem desetletju tudi malo bizarna, ampak v redu, nenavadna. No. A lahko mogoče poveva za konec samo še to, mislim, dve vprašanja imam in sicer, to me zdaj prešinal, ker ste razlagal vse to. Komu pravzaprav koristi finančno nepismen državljan? Sicer se nekaj govori, da se bo spremenil kurikulum, da bo se začelo finančno pismenjevanje že v osnovni šoli, ampak vse ne, bo treba kar nekaj časa za to, da se bo finančno opismenila Slovenija. Ja, jaz mislim, da koristi vsem razen tistim, ki bi mu želeli prodati kakšne res sofisticirane finančne storitve. Ne? Pač, finančno pismen državljan ima prihranke v banki, čeprav ne dobijo obresti, ker jih ne zna prenesti v neko drugo banko prek interneta v tujino. Ne? Finančno nepismen državljan si ne zna se čim koliko davko zares plačuje, ne? Ker jih plačuje spotoma, v glavne se mu trgajo in tako naprej. Ne? Itd., ne, se pravi, koristi vsem, ki imajo kaj tega, da on denar neracionalno porablja ali pa nalaga. Ne. Tisti, ki pa imajo bolj sofisticirane storitve, ali pa bi jih radi prodajali, bo morali pa sami to delati na izobraževanju stranka. Ne. Vse imamo kar nekaj programov, to tudi ne, Banka Slovenije, ki je financirala pa tako naprej. Mislim, celo lušna zgodba spoznanega profesora tlej Šentviške gimnazije, te katoliške,
mislim, da je sicer zgodovinar osnove, ampak on je delal s temi mladimi, oni so tekmovali pol na teh tekmovanjih iz finančne pismenosti, so bili tudi zelo uspešni. Zgodaj so, ne? Veste, ne? Ampak neke osnove, tudi vrčevanja, obračunavanja gospodinskih stroškov, veš, to da ne veš, koliko tako stane, kako lahko pol načrtuješ. Zelo preprosto vprašanje, a veš, zakaj si v zadnjem mesecu porabil svoj denar. Mislim, da marsikdo ne zna na to odgovoriti. Ali pa vprašanje, koliko denarja moš zaslužiti, da preživiš na nekem nivoju, ki si ga želiš. Ne? In to so ta osnovna vprašanja. Ne? To je še pred vlaganjem, pa vrčevanjem, pa tako naprej. Za ene stvari so mladi zelo, se mi zdi, izjemno so spretni pri teh stvarih, ki jih res rabijo. Ne? Ogromno jih ima te neke kartice, plačilne Revolut, pa tako naprej, pa Flipka, ne? So pa tisti, ki oni rabijo za to, da enostavno kaj plačajo, pa da se tujini znajdejo, ko grejo. To vladajo, a ne? Bolj kot mi, ne? Gotov nimajo problema s tem, ampak hitro se naučijo. Te bolj upravljanje svojega denarja na malo daljši rok, to pa je nekaj, kar bi bilo treba ljudi učiti. Ne? Ja, to, kar zdaj omenjate, sem pač bila tudi jaz del te zgodbe, ki sem finančno opismenjevala, tudi profesorja iz Šentvida poznam. Aha, Šentvida, ok. Ja. Zelo dolgo časa sva sodelovala, je pa tudi zelo entuzijastičen pri predajanju te vsebine. Mogoče zdaj, ko ste glih omenjali Revolut in vse te sodobne načine, vaše mnenje o kriptovalutah, ker mladi so se naučili tudi zaradi kriptovalut, ne mogoče malo hitrej teh nekih investiranj in tveganj in s pospadanjem s tveganji. Zdaj, koliko so se naučili tvegan, ne vem, ne? Ampak bo to za en del mladih privlačno. Pa privlačno je zaradi tega, ker je to nekaj, tle smo si različni, a ne? Veste, za mlade je to zanimivo privlačno, ker je nekaj novega, tehnološko, laufa na telefonih, po moje, tudi lahko, a ne? Skratka, je v bistvu nekaj inovativnost noter, nekaj odkrivaš, a ne? Ko jaz imam te stvari, a ne? Se pa skozi sprašujemo, kaj tle zadej. Ne? Jaz pa sem z onega sveta, ki rabiš banko. pa malo bolj konzervativen se mi tako ne rabi po te stvari. Tle smo si ljudje različni. Ne? Tako da ja, oni so, mladi so zelo fajn skupina za kakšne koli te inovacije. Ne? Tisto, o čemer govorimo pri opismenjevanju, prej mi pada na pamet, jaz sem imel v osnovni šoli še gospodinstvo, ne? Eno leto, ne? Ampak mislim, da se naučiš kuhati prek YouTube, kaj rabiš, ne? Mislim, ne, dokler ne rabiš, dokler ti doma kuhajo, ali pa te ne zanima kuhati, ne? Ko si pa moš kaj skuhati, greš pa na YouTube, ne? In glih tako greš lahko za finančne storitve, samo pri kuhanju je tako, ne? Probaš, pa pol mogoče na koncu gotoviš, da recept ni bil redo, ne? Pa nimaš od tega posebne škode. Pri finančnih zadevah je pa, če verjamaš vsaki stvari, ki jo lahko na internetu dobiš, imaš pa lahko resne probleme. In to jih moram predvsem naučiti, ne? Ne samo pri finančnih zadevah, ampak nasploh mlade, ne? Kako ločiti med zaupanje vrednimi informacijami, kako prepoznati, da nekdo naklada, ne? Ali pa te nima argumentov, da mu zadeva ne stojijo. Ne? Ker kakorkoli je to klasično šolanje, ki smo ga mi imeli, ne? V šoli, pa na faksu, pa tako naprej, da on že čist zastarelo, pa noben ga ne zanima več, tako šolo hodeta. Ne? Sam šola tega še ni dojela, ne? To je problem. Ne? Ampak vse to so nas pa naučili, ne, neke sistematičnosti, ne, tudi treba knjigo do konca prebrati, ne, recimo, ne, prebrati te prvo stran na internetu, pa sem že zadovoljen z odgovorom. Ja, se kot sem prepovedala, se pripravlja nek popravek oziroma posodobitev tega kurikuluma. Drugač pa ja, mogoče sem toliko za informacijo, že otroci v petem razredu se pri urah gospodinstva učijo oziroma imajo možnost učiti o financah
celo spoznajo te neke osnovne izraze, kot je borza, delnica, ja. Ampak mislim, da večina učiteljev za gospodinstvo tega ne predava. Ja, ker sami ne znajo. Knjigi, sami je, se zato. Zdaj, tekom tega pogovora sva zvedla, da ste zamenjali banko, da ste konzervativan, pa me še zanima za konec, kako pa vi varčujete za pokojnino? Plačujem prispevke Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, plus plačujem od takrat, ko je bilo prvega leta, ko je bilo uvedeno, to dodatno, ne, plačujem pač, ne, sklad, za reklame delov, lahko pa tudi, ne. In pač tam je tako, ne, kot pravite, ne, nekaj časa je zgleda zelo v redu, so bili tudi fajn te donosi, kot jih pripišejo, ne, pa zadnja leta med tem krizam si pa tudi videl, da se to lahko tudi zniža, ne. Tretja stvar je pa, da smo kot podjetje zelo mejhno, ne, zdaj imeli smo 3-4 zaposlene, takrat smo vstopili tudi eno kolektivno, pa te bom pa rekel pri Triglavu, ker so se izjemno potrudili, ne? Ker oni imajo pač te template, pogodb, pa gor pa dol in smo jim cekli pri pompi, smo rekli, da je pa tole drugače napisati. In v bistvu kljub temu, da dobijo zelo malo denarja od nas, to pogleda in rekel, vredo, pa naredimo malo drugače. Tako da, ja, se da, samo ukvarjati se treba s tem. Se treba ukvarjati s tem, res je, ja. Najlepša hvala za pogovor, mislim, da so imela kar tako zanimivo debato. Tako, to zanimiva debata z dr. Janez Šušteršičem, sem prepričana, da je marsikdo zastrigel z ušesi med tem, ko je poslušal to debato. Ja, povejte svoje mnenje, pišite mi na maria@money-how.si, vabeni seveda tudi na naš Discord, mislim, da nas je zdaj okrog 2500 že na našem Discordu MoneyHow, povezavo bom objavila v opisu epizode, tam seveda lahko komentirate bodi si epizode, postavljate vprašanja ali pa seveda tudi pišete v povezavi s prihajajočo delavnico, se pravi konec septembra prihaja, 19. septembra pa bomo pripravili Q&A, ker bomo z Matejem Šimlicem in Andražem Grahkom odgovarjali na nekatera vaša vprašanja. Toliko za danes z moje strani. Poslušajte MoneyHow, ne bo vam žal in lep pozdrav!